Zdravo, Griga. Zakaj Maribor rabi festival Rock in Film? Odnosno, zakaj ga ne rabi? Zakaj ga rabi? Da ne, pozna, ne pozabi, kaj ga je vzpostavljalo kot urbano središče. Zakaj ga pa ne rabi? To pa ne najdem nekega pametnega zloga. Ne? Se mi zdi, da bo treba malo obnavljati lekcije zgodovine. Pa glede na to, da smo ne hotel, ali pa mimo grede ratali kmetija, bomo morali ponovno ne, zacementirati, zasaltirati, zabetonirati ceste in bloke, da se vrnemo nazaj v mesto. Za koga misliš, da je bila udeležba na tem festivalu nujna? Predvsem za tiste pravzaprav, ki ne vejo, kaj urbano spomeni. Sicer je eden najbolj zlorabljenih konceptov, ampak če ne druga pomeni urbanost, se to, da imamo neke avtorske poetike, da imamo žur, da imamo vse tisto, kar je znotraj sistema ponavadi odrinjeno ali pa pripovedano, ne? In da na koncu konca imamo nekaj, kar se imenuje spomin, imaginari, ne? In da imamo na koncu zgodovine in da gremo naprej. Hvala. Nekladno, gospodin.